Res je, Evropski parlament je danes z veliko večino, to je treba podariti, potrdil ta zakon, ki je bil spred v trialogu med svetom in parlamentom kot dvema zakonodajnima telesoma. Ne? Dejansko je v trialogu kompromis že uspel decembra. To je pomembno še zaradi nekega drugega dejstva, da je ravno decembra tudi slovenska vlada dala svoj predlog zakona o medijih v javno razpravo. In obstaja tudi neposredna vsebinska povezava med njima. Ne? Torej, zakaj sem bil proti eden redkih poslancev iz EPP druščine? Predvsem zaradi tega, ker menim, da je zakon pretirano regulira medijski prostor, ki mora biti sam po sebi svoboden. So nekatere koristne stvari, kot recimo vodili bodo register lastnikov, ne, vseevropski register lastnikov, potem tudi skrbeli bodo za medijsko, večjo medijsko simetrijo tudi na ravni Evropske unije in s tem bi se tudi države članice morali prilagajati. Pa še kakšna dobra stvar se zagotovo najde. Ne? Vendar sam po sebi zakon močno posega v politiko, ki je v bistvu bi morala biti suverena pravica držav članic, torej mediji in kultura so spadajo v področne politike, ki jih urejajo države članice, so pa tudi nekatere skupne teme, ki bi jih lahko, recimo tudi vloga in pomen teh medijskih platform, ki se pojavljajo tudi na evropskem trgu, je potrebno regulirati, ampak ne na tak močan način, kot je to storila sedaj Evropska komisija. Imamo tri različne stopnje regulacije, ne, kjer se lahko evropska politika, ali pa rečemo po domače Bruselj, vtika v nacionalne politike. Prva je bolj splošna, kjer Bruselj daje določena priporočila. Druga je zakonodajni predlog, ki ima določene skupne obveznosti za države članice in določena priporočila. Tretja pa je močan zakonodajni akt, ki pa ne daje samo priporočil, ampak bolj obveze državam članicam. In to se je zgodilo. Torej, pravni okvir, ki ga je komisija ubrala kot predlagatelj tega akta, je močna regulacija, ne? In tega si Bruselj ne bi smel dovoliti. Ne? Jaz menim, da je še ena velika pomanjkljivost tega akta in to je, da že v uvodu predlagatelj oziroma zakonodajalec je že sprejeto, govori o tem, da želi povečati svobodo medijev. To pomeni medijskih producentov in tistih in medijev, ki prenašajo sporočila informacije do prejemnika, recipienta, do državljanov, do javnosti. Ne? Torej, javnost kot tretji element v tej verigi, ne? Producent, medij, transistor, recipient ali državljan, torej ne govori o pravici posameznikov ali pa ljudi do objektivne obveščenosti, do neke asimetrije, do več informacij, ne? Ampak govori samo o svobodi novinarjev, urednikov in lastnikov medijev. In to se mi ne zdi fair, to je tudi dokaj nenavadno, zgleda zame dokaj birokratsko početje in vmešavanje v na neko polje, ki bi moralo biti iskreno, pristno, svobodno, regulirano v državah članicah kot takih.